Bližajo se lokalne volitve, ki jih bomo spremljali tudi na BKTV. Med 5. in 24. septembrom pripravljamo soočenja za županske kandidate in svetniške skupine 16 občin. Maribor, Ruše, Selnica ob Dravi, Podvelka, Radlje ob Dravi, Vuzenica, Muta, Dravograd, Ribnica na Pohorju, Lovrenc na Pohorju, Duplek, Šentil, Pesnica, Kungota, Hoče, Slivnica in Rače, Fram. Kandidatom vsake stranke oziroma liste namenjamo brezplačna soočenja v obliki informativne oddaje. Kandidate vabimo, naj se na soočenja prijavijo do 1. septembra na elektronski naslov lokalne.volitve.bktv@gmail.com. Izkoristite priložnost in predstavite svoje poglede in stališča.